Spodnjim primerom bomo prikazali, kako sistem seznaniti s pametnim telefonom Android. Če želite s sistemom Airlink 2 seznaniti telefon z operacijskim sistemom Android, v mobilnem telefonu vklopite povezavo Bluetooth in nastavitve naprave nastavite na vidno. Nato v glavnem meniju sistema Airlink 2 pritisnite meni telefon. Sistem ponudi vzpostavitev povezave Bluetooth med vašim telefonom in sistemom. Zahtevo potrdite tako, da pritisnete OK. Sistem Airlink 2 začne iskati aktivne telefone v bližini. Če želite zagnati povezovanje, z ponujenega seznama izberite želeni telefon. Preverite potrditveno kodo, ki jo navaja sistem vašega telefona in sprejmite zahtevo. Izberite dodelitev funkciji Telefon in Mediji, nato potrdite zahtevo, da se vzpostavljanje povezave nadaljuje. Izberite, ali želite odobriti skupno rabo stikov, dnevnikov klicev in medijske vsebine s sistemom Airlink 2. Ko je telefon povezan s sistemom, imate dostop do funkcij domene Telefon, na primer do stikov v telefonu.